V preteklem tednu smo naredili prve korake v advent. No, morda jih še nismo naredili, gotovo pa smo imeli dober namen, da jih bomo naredili. A žal se nam ljudem pogosto dogaja, da imamo dobre namene, a ko si je treba odločiti, obstanemo. Druga adventna nedelja je za nas spodbuda, da se zganemo. Advent pomeni prihod. Prihod lahko razumemo v dvojnem pomenu. Prvi je, da smo si mi postavili cilj in smo ga dosegli. Drugi pomen pa je, da smo mi cilj in je zato nekdo prišel k nam. Dejstvo je, da ljudje sami iz sebe ne moremo prav daleč. Sami iz sebe nepreklicno zadenemo ob svoje meje. In zato je edini prihod, ki v resnici šteje, prihod nekoga drugega, ki je dovolj svoboden, da vstopi v našo omejenost, dovolj velik, da vstopi v našo majhnost, dovolj preprost, da vstopi v našo zagledanost vase, dovolj krotak, da vstopi v našo bojevitost. Nekdo, ki ljubi do konca. Tako nas ljubi samo Jezus. Advent je čas, ko mu pripravljamo pot. Kako? Vsaka dolina naj se dvigne in vsak hrib in grič naj se poniža. Ne na sosedovem dvorišču, ampak v mojem srcu. Kje so moje doline? Kje me je premalo? Morda v molitvi, ne molim ali premalo molim. Morda v prijemanju zakramentov, življenju v občestvu cerkve. Morda v odnosih do domačih. Potem gre za opuščanje dolžnosti. Kaj pa hribi in griči, kje me je preveč? Gre za mojo ošabnost, napuh, oblastnost. Zato danes na adventnem vencu prižigamo drugo svečko. Prva svečka nam je osvetlila adventno pot. Druga svečka nam bo pokazala sence na poti našega življenja. In prinesla bo tudi dovolj toplote, da bomo te sence mogli sprejeti in jih položiti pred Gospoda, ki prihaja. On bo šel skoznje, doline zvišal, griče ponižal in se rodil v nas, med nami.